Danes mineva natančno 3 leta, odkar je ustavno sodišče novo 212. občino Ankaran ustanovilo sodno odločbo. Za to nenavadno odločitev se je sodišče odločilo, ker je presodilo, da je parlament odločitve do Ankarana sprejemal samovoljno in arbitrarno. Se treba vprašati, zakaj je prišlo do te odločbe ustavnega sodišča. Namreč državni zbor ni naredil tega, kar bi moral. Referendum v Ankaranu je bil izglasovan, pogoje je občina Ankaran za ustanovitev imela, vendar poslanci tega niso naredili, ker jim ni bilo všeč. Delovali so arbitrarno. Po 3 letih neštetih poizkusov koprskega župana Popoviča, da bi zaobšli tako referendumsko voljo ljudi, kakor tudi odločbo ustavnega sodišča, je pred dnevi luč sveta ugledala posebna deklaracija, s katero naj bi poslanci preprečili volitve v Ankaranu. O sami vsebini, za katero stojijo 4 ustavni pravniki, so razpravljali tudi v koprskem mestnem svetu. Ali je smiselno ustanoviti občino ali ne, je lanski sneg. Državni zbor je 5-krat glasoval in 5-krat to zavrnil. In to je to, pika. Jaz verjamem, da so določeni ljudje na določenem področju bili prepričani, da imajo neko pravico. Vendar vprašati se moramo, ali je res ta pravica tako deljiva, kot jo delijo si sami ljudje. V lastni stranki, v lastni poslanski skupini vem, kaj se je dogajalo in še danes mi je sram za nekatere strankarske kolege. Usoda deklaracije, pod katero so se podpisali pretežno poslanci Pozitivne Slovenije in Desusa, ni znana. Je pa ne glede na izid morebitnega glasovanja danes jasno, da volitve v Ankaranu bodo. To 3-letno neprestano ponavljanje laži, Ankaran nima pogojev, nima prebivalcev, italijanska narodna skupnost bo ogrožena, Luka Koper bo propadla, ne? To zastrupljanje javnega mnenja je sedaj povzročilo dejansko nekakšen dvom, da je v Ankaranu vse narobe, če bi prišlo do občine. Temu seveda ni tako. Za komentar smo se obrnili tudi na koprsko občino, a so odgovorili, da zadeve ne bodo komentirali.